Britanska umetnica Sheena McRae živi in dela v Londonu že 7-8 let. V Londonu je tudi doštudirala, v bistvu se bo ukvarjala z parodiranjem ameriških filmov in ameriških nadaljevank in jih v bistvu izuzame jim vso zgodbo, vso fabulo in jih pokaže tako, kot naj bi ljudje te filme oziroma te serije oziroma te nadaljevanke v resnici dojemali, se pravi v hitrosti, s katero zdaj živimo in v hitrosti, s katero enostavno samo dojemamo zdaj današnje življenje, ker enostavno nimamo več časa, da bi se posvetili enemu trenutku in da doživeli mogoče mečkam bolj počasi in mečkam bolj čustveno, ampak gre samo za informacije, ki jih dojemamo samo z hipno, v bistvu. Spoznali sva se na eni zabavi v Londonu, jaz v bistvu v Londonu študiram kuratorstvo. Začeli sva se pogovarjati in sva se pogovarjali celo noč in potem prišlo v bistvu do te ideje, da bi skupaj postavljala razstavo v Sloveniji in jo je zanimalo, da bi postavljala v vzhodnji Evropi. Ljubljana je bila seveda ena najboljših stičnih točk med vzhodno in med zahodno Evropo, tako da sva rekla, pa dajmo to organizirati, jaz v bistvu tudi z njo delam v samem Londonu, zdaj že približno eno leto. Thank you.